Na gričku stoji hiška in v hiški stanuje Petelin. Odkar se je babica preselila na oni svet in je lisica odnesla vse kokoši, je ostal čisto sam. Nikogar ni imel, da bi mu potožil, kako mu je dolg čas. Nikogar, da bi slišal njegovo lepo petje. Vsako jutro, ko so prvi sončni žarki pokukali izza hriba, se je že oglasil. Tudi ta dan je skočil na ograjo in zakikirikal. Na prste ene roke bi lahko naštel tiste, ki so prišli k hiški in poslušali Petelina. Le tu in tam se je povzpel na griček samoten popotnik in se odpočil na razmajani klopci pred hiško. Ko pa je zagledal na ograji Petelina in zaslišal njegovo kikirikanje, se je začudil. O, kako lepo poje tale Petelinček. Takšnega pevca pa res še nisem slišal. Daj no, zapoj mi še enkrat. Petelinu je godila pohvala in je rad ustregel popotnikovi želji. Minevali so dnevi in meseci, Petelin pa je še kar sameval v hiški na gričku. Dan se je nagnil in začelo se je večeriti. V vasico pod gričkom jo je primahal fant. Ustavil se je na poti, ko je iskal službo. Nikjer je ni mogel najti, pa čeprav bi rad prijel za vsako delo. To je potepuh, so ga zmerjali vaščani, ko so ga videli vsega prašnega, utrujenega in lačnega. Otroci pa so kukali izza hiš in kričali. Kruh in krhlje, ki so mu jih dajali dobri ljudje, je že zdavnaj pospravil, v žepu pa tudi ni bilo nič. Za potepuha nič, so ga odganjali vaščani, ki jih je prosil za kos kruha in za prenočišče. Na griček pojdi, k Petelinu, tam je dovolj prostora. Stopil je na pot, ki je peljala navkreber, in že je stal pred staro hiško. Potrkal je na razmajana vrata. Tok, tok, tok. Nič. Potrka še enkrat. Tok, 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 tok. Kikiriki, kikiriki, kdo me po noči iz spanja budi? Kikiriki! Jaz sem Matic, rad bi prespal pod tvojo streho. Petelin mu je odprl vrata in Matic je kar padel na prazno babično posteljo. Spal je do ranega jutra, ko ga je zbudilo Petelinovo petje.
Matic je planil iz postelje in zagledal Petelina na razmajani ograji. Si pa res pevec, da takšnega še nisem slišal, čeprav sem obhodil že pol sveta. Tako ga je pohvalil Matic. Petelin, vesel pohvale, pa se je še enkrat oglasil. Matic je bil bister fant, pa mu je šinilo v glavo. Res, takšnega Petelinjega pevca ni, kot je moj novi prijatelj. Kaj, ko bi skupaj potovala po svetu? Petelinček bi prepeval, ljudje pa bi kar drli skupaj. Gotovo naju ne bi puščali praznih rok, vsaj za hrano bi si zaslužila. To je Matic povedal Petelinu, Petelin pa je kar poskočil od veselja. Naveličal se je samote. Skromna zaloga koruznega zrnja, ki je še ostala od babice, je kopnela iz dneva v dan. Zaklenila sta hiško in odšla. Ko Petelin ni mogel več dohajati Matica, ga je fant stisnil pod pazduho in sta merila prašno in trdo pot. Ljudje, ki so ju spotoma videli, so se jima nasmihali in se trkali s prstom po čelu, češ fant je malo prismuknjen. Vasi, kamor sta prišla, je bil semen. Vrtiljak, stojnica pri stojnici in poskočna glasba. Direndaj, klepetanje in petje. Gneča, da si se komaj preril skozi njo. Zdajle je pravi čas, Petelinček, da bi pokazal, kaj znaš, mu je šepnil Matic. Petelin je skočil Maticu na rame in na ves glas zapel. Sveta nebesa, so se čudili ljudje in gledali postavnega pevca na Maticovem ramenu. Kaj takšnega še nismo slišali, ne videli, res ne? Še nam zapoj, Petelinček, še ne bo zaston. Zdaj je vse drlo skupaj, staro in mlado, kupci in sejmari. Nič ni bilo ta trenutek bolj mikavnega od Petelinjega petja. Matic je nastavil klobuk in vanj so padali kovanci. Otroci pa so Petelinu drobili pogačo. Ko sta vesela odhajala, ju je množica spremljala do konca vasi in klicala za njima. Pa še kdaj pridita? Zdaj sta si Matic in Petelin lahko privoščila nekaj dni počitka. Potem pa sta spočita in židane volje korakala dalje. Ko sta bila na poti v sosednjo vas, sta srečala Možička.
Kam pa kam, jo prijazno vpraša. Tjale v vas, odgovori Matic. Tale, in pokaže na Petelina. Tako lepo poje, da si z njegovim prepevanjem služiva kruh. V vas, kamor sta namenjena, pa raje ne hodita. Tam živi hudobna starka, ki ne mara ne otrok, ne živali. Še posebej pa ima piko na Peteline. Če se njeno hudobno oko zapiči van, Petelinček v trenutku zgubi glas. Tako hudo pa menda ni, pravi možičku Matic. Mu da kos kruha, v roke pa stisne nekaj drobiža. Če se pa vendarle kaj zgodi, me poiščita. Na tej ali ovni cesti me bosta vedno našla. Tako reče možiček in odide. Matic in Petelin sta prišla v vas. Kako pusta in zapuščena je bila, trg in poti prazne, otroškega živžava pa tudi nikjer. Nemara je imel možiček prav, ko nama je govoril o hudobni starki, je pomislil Matic. Ker pa sta bila že tu, se je Petelin oglasil. Vaščanov ni prišel na trg. Le okna so se previdno odpirala in ljudje so držali prste na ustih. Hoteli so jima povedati, molčita vendar. Če je tako, pa pojdeva iz te čudne, žalostne, puste vasi, saj so še druge, bolj vesele na svetu, sta rekla in šla. Ognila sta se glavne ceste in jo mahnila počez, po stezici. Pod vrbo zagledata staro kočo, ki so jo leta že pošteno načela. Že sta ob njej, ko se nenadoma odpre okence in skozenj pokuka tako grda starka, da takšne še nista videla. Matic obstane. Rad bi ubežal, pa ne more premakniti nog. Ženska s svojimi zelenimi očmi strupeno pogleda Petelina in Matic je čutil, kako se je stresel. Potem je ženska divje zavreščala in zaloputnila okence. Matic je pobožal Petelinčka, ki je žalostno sklonil svojo lepo glavo. Velika rdeča roža, ki je prej kot kraljevska krona stala na njej, se je povesila. Tako je kazalo, da bo Petelinček zdaj izdihnil. Pa ne, da bi bilo res, kar je govoril možiček, je zaskrbelo Matica in je zašepetal Petelinu. Zapoj, Petelinček, zapoj, mu je prigovarjal Matic in ga božal. Petelinček pa nič. Na vso moč se je trudil, da bi zapel, a glas mu je obtičal globoko v grlu. Ti, revček, ti, ga je stiskal k sebi Matic. Kaj bo zdaj z nama? Pa se spomnim možička, ki mu je obljubil pomoč. A kje ga najti? Po dolgem času sta ga vendarle našla. Ja, sem vedel, da se bomo še videli, je kimal možiček in govoril Maticu. Čez 3 dni bo polna luna. Le ta ima moč nad hudobno starko. Skrita se pod njeno okno. Takoj, ko bo luna vzšla, bo skozenj pomolila svojo glavo hudobna starka. Ti pa pri priči izpuli Petelinu iz repa pero in poščegetaj z njim žensko pod nosom. Kihnila bo enkrat, kihnila bo 2krat in ko bo
kihnila tretjič, se bo vse streslo. Takrat se bo Petelinu povrnil glas. Tako je govoril Možiček in natanko to je storil Matic. S Petelinim peresom je poščegetal Starko pod nosom. Kihnila je enkrat, čih, dvakrat, čih, trikrat, čih. Hiša se je stresla in se na mah sesula. Starka je zavreščala in že je ni bilo več. Petelin pa je zapel tako lepo, da še nikdar ne tako. Vasice in vaščani, ki so bili do zdaj kot mrtvi, so nenadoma oživeli. Vse je bilo na trgu in na cesti, staro in mlado. Vsi so se zahvaljevali Matičkovemu Maticu, da jih je rešil hudobne Starke. Poiskali so mu najlepšo nevesto v vasi, Petelinčku pa najlepšo putko. 3 dni in 3 noči so rajali in prepevali s Petelinčkom.